Lej, gre pari. Kaj se danes dogaja v studiu? Joe se je vletel, končno smo ga z ulice potegnili, da ne boš sam pulci repu, ampak mogoče še kaj tle. Živjo. Živjo. Najprej en problem, ki ga ima večina. Tvoj ime se ne piše J-O-S-E in večina je bilo bolj Jose. Jose, ja. V bistvu Joe, to je še srednje šole. Moje ime je drugače Joseph, ne. Joseph, kakorkoli, ne. In sem ga tako ukrajšil, pač za en komata, ne. In pol smo vsi začeli tako klicati, ne. Smo ostali pri tem. V redu, ampak tep ne dela to problema. Ti si Joes in... Jaz sem Joes, on kaj enkrat spozna, da sem jaz Joes, ne. Je to to. Vse so imeli tudi Schwarzeneggerjem probleme, ne. To so se navadili v Ameriki, tako pa. No, ampak potem, ko je Joes pa Joes, ko smo ga vsi spoznali, kakšna je naveza? Najprej radio, skupina, kompilacija, samostojna karjera, kakšna je ta pot? Jah, kompilacija pa ta... Radio Jo pa to, ne. To je pač Radio Jo je organiziral, izdal te kompilacije in tudi tako... To je načelno skupina ljudi, ki pač za vse te evente pa to skrbi. Ja, je tudi radijska oddaja, ne. Izmed teh del. Ja, in jaz osebno sem se pač tako kot si ostali prijavil, ne. Ker se je bilo treba pač prijaviti za to kompilacijo. In neodvisna komisija, ne, se pravi ne Radio Jo, ampak ena neodvisna komisija je izbrala izvajalce, ki so se jim zdeli, da so bili pa razni DJ-ji, producenti in tako, ne. In so izbrali pač najboljše, ki so se v tistem času prijavili, tako je kompilacija nastala, ne. 16 izbrancev potem iz različnih koncev Slovenije? Ja. Odkot vse? Gorenjska, v bistvu Štajerska, Maribor, Slovenska, Bistrca, Primorska, Nova Gorica recimo. Ljubljana seveda, pa tudi Dolenjska, Kočevje. V bistvu vem, da ni Prekmurja pa Koroške, ne. Ostalo je pa kar zastopan. Manjkajo. Zdaj ti meni razlačil, kot to audicija zgleda. So da so vse kar v en prostor vrgli, pa ste se šli freestylat ali je bilo to kaj bolj... Pa kjer bo bolj izstopal? Ja, najprej je bilo treba poslati posnetek svoj, ne. Gde imam posnetek, pač ti repaš čez en podlago, kjer okoli, ne. Si jo zberaš. To je bil prvi krok, potem drugi krok pa so povabili vsazga izvajalca na radio, ne. In je še uživo zarepil svoj komad, ne. S temi podlagami, ne, ponovat se jih to sempla pa jemlje od kakšnih starih komadov, ne. Kako priješ do tega, da dobiš komad brez že original petja gor, ali to vi sami sprogramirate z računalniki? Ja, to je stvar tehnike, ne. Mi, mislim, nekaj v bistvu ne znam. V letu 0.0. Jaz pobral kakšen že uporabljen, ali si sam sprogramiral? Jah, jaz sem ta komad naredil tako, da sem vzel en sempl, ta osnovni klavir, ne. Pa podložiš, ne, ritem, bas, skupaj sva še, skupaj s Kukrijem, enim producentom, ne, sva pol dodala še tisto kitarco, kaj je pa tako, ne, in pol rata, ne, pa še kakšen kreš pa to. Zdaj pa zadeva, ki sem jo že ta teden omenil, nedotakljivi. Kaj zdaj, boš solo karjero delal, ali boš nedotakljiv, ali kaj boš? Jah, nedotakljivi ostajajo nedotakljivi, ne. So nedotakljivi? Ime že samo pove, ne. Kaj se bo dogajalo v prihodne, je pa, bomo videli, ne. Nastopali bomo sigurno še. In seveda tudi kaj izdal, ne. Bomo pa videli. To pomeni solo album zelo hitro, v kratkem? Ja, če ne bo takoj, bo pa hmalo. Po mojem. Odličen odgovor. Odličen odgovor. Zdaj mi to pove, recimo ti v bliho komadu slovensko rap sceno komentiraš in to v letu 0.0, ne. Zdaj je 0.1, a se kaj spreminja, gre na boljš, gre na slabš? Ja, jaz mislim, da gre na boljš, ne. Kot prvo sem presenečen, da so ljudje začeli poslušati besedila komadov, ne. Kar prej, ne vem, prej so jih, ampak bolj so se smejali zraven, ne. Zdaj pa, kaj so jim, slišam, ne vem, od folka, ki ga srečam, tako, ja, tudi z nedotakljivimi za komad, ko je rekel, ko sem vas slišal repat, pač smo nastopali v Križankah enkrat, ne, na festivalu Breakbeatnik in je rekel, ja, ko sem vas slišal, ne, sem res kar sam začel pisati rime, ne. Pa tako, folk posluša in tudi, ko nastopamo, recimo, zdaj po raznih krajih v Sloveniji, ljudje znajo naša besedila na pamet, ne. In potem ti da to še večji zagon za naprej, ne. No, mi imamo tudi eno presenečenje za Joesa, zelo sem jaz malo umaknil, vidi pa nadaljujte. Malo zginil iz kadra, no. Ampak drugače, ko se spet vrnemo v studio, oziroma ko kje povprašamo, ja, no, povej v soboto, kje se te bo dalo videti? Ja, v soboto grem pa pač v klubu Sub Sub, pod Halo Tivoli se bo dogajal flashback, disco-funk party, ne. Bo to malo zaplesal. In tam ne bo Joesa, tam bo... Tam bom jaz, ne, zdaj pa ime si bomo pa še zbrali. Mogoče vzej Jose. Povej, Blaž.
Takole, upam, da se vidi. Vem, da si full fan košarke, ne? Točno. No, čestitam. In tole je ena zadeva, ki še nismo dali darilo. Video spotnic. Tako da boš lahko s tem zdaj nabil v kol. Tako da bo tudi pisalo, da je 3.5. Joe's na 3. mesto naše listvice. V spomin. Hvala. Hvala lepa za obisko v studiju. Joe's, hvala ti.